kako politične, ekonomske in družbene sile vplivajo na naše notranje doživljanje. Kako sisteme neenakosti, diskriminiranja in nemoči ponotranjimo. To naslavlja Mavrica želja, skupinska gledališko-terapevtska tehnika, ki demokratizira in kolektivizira terapevtski proces. Saj v procesu ne iščemo, kaj je z nami narobe in kako se lahko pozdravimo, pač pa. V skupini z gledališkimi vajami utelesimo in improviziramo naš notranji svet, stiske, ovire, želje, ki se odigrajo pred našimi očmi, zaradi česar jih zdaj lahko vidimo na drugačen način in prepoznamo, kaj vse vpliva na naše duševno stanje. Sledi skupinska refleksija in interpretacija videnega. Osebna zgodba tako postane kolektivna zgodba, zgodba vseh. Zatiranje se pojavi, ko ima ena skupina večji dostop do moči in privilegijev kot druga skupina in ko dialog nadomesti monolog. Zatiranje vodi v samo ponižanje, odtujenost, izgubo kulturne identitete, odvisnost in notranje usmerjeno sovražnost. Posledica tega je ločevanje ljudi v skupine, kar preprečuje medsebojno povezovanje in povzroča konflikte med skupinami. Zatirani člani skupine začnejo diskriminirati drug drugega in posnemati zatiralce ter se z njimi identificirati. Kje so naše ovire za solidarno delovanje? Kje lahko najdemo upanje? Kakšna je vizija? Mavrica želja! Kjer skozi proces soustvarimo skupnost, ki skupaj išče poti iz primeža družbenega zatiranja kot vira duševnih stisk in ustvari občutek, da nisi sama.